Ali pa kako sploh izgleda tvoj proces, ko pišeš pesmi? Najprej me mora nekdo prizadeti. Oh. A pa nekaj prizadeti, ne nujno oseba, pač nekaj se mi mora zgoditi. Ponavadi tragičnega, zato ker, ne vem, dosti krat sem že govoril o tem, pač na kak način jaz vidim glasbo je, da mi glasba pomaga kot nek terapeut, da mi pomaga izraziti žalost in mi je zato pol lažje pri srcu. Kot neko orodje premagati probleme. Tako da ja, nekaj se mora zgoditi in pol moram to premagati. Potem ne vem, včasih ne morem spati po noči, pa pišem besedila, potem pa se vsedem za klavir in nekak začnem delati na tem